Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet. Smrtna duša je, Boris vam odgovori. Drage državljanke, dragi državljani in spoštovani davkoplačevalci, dober večer v oddaji Kdo vam laže? Tokrat po dolgem času z gostom, in to enim prav posebnim gostom, urednikom novega Demokracija magazina, v katerem razkrivamo sovražni govor, čeprav je to beseda ali pa besedna zveza, ki ne želim uporabljati, ampak izpade sovraštva levih trolov in levih politikov, levih influencerjev. Z mano je kdo drug kot legendarni Jože Biščak. Dobro večer. Dobro večer, Boris. Jože, Demokracija magazin je mava še ni iz tiskarne prišla, ne? Mava v rokah naslovnico in sprintano vsebino. Demokracija magazin je postala, lahko rečemo, že kar kultna. Ja. Začelo se je z Robertom Golobom in njegovimi mafijskimi balkanskimi posli, Zoranom Jankovićem. Vse revije so prodajne uspešnice. To je in neki razprodane. Ne? Ja, material, ki ga ljudje želijo. Tokrat si pa vsekal z obrazi nestrpnosti. Kaj prinaša ta revija? Še preden je išla, je razvalovila slovensko sceno. Ja, zdaj, kot je naslov obrazi nestrpnosti, katalog levičarskega sovraštva. Namreč, v javnosti, in to pač propagirajo tudi mediji in levičarski politiki, se ustvarja vtis, da sovražnost in nestrpnost prihaja z desnice. Kar seveda ni res. In to razkriva natanko ta revija. Naši preiskovalni novinarji, 20 jih je, so 3 mesece preiskoval, iskal izjave bodi si levičarskih politikov, bodi si ljudi, uporabnikov družbenih omrežij, ne samo s polnim imenom in priimkom, ampak tudi anonimneže. In prišli smo do tega, da je tega sovraštva, širjenja, nestrpnosti do drugače mislečih na levici 10-krat ali pa 20-krat več. Tukaj je zbranih čez 600 izjav, zapisov, postov, grafitov, ki so usmerjeni zoper določeno politično oziroma ideološko opcijo, predvsem desnico. Ne? Recimo, na udaru je katoliška cerkev. Zelo so nastrpljeni. Na udaru je konzervativnost. In mi smo probali to zbrati in publicirati. Vrednost tega je, da smo te zapise in izjave objavili v izvorni obliki. Tukaj se treba po vsej verjetnosti bralcem pravičiti, ko bodo to brali, se bodo najbolj zgrozili, ker toliko vulgarnih, nestrpnih, sovražnih besed, izrazov, besednih zvez, kukor jih je tukaj, to zlepa ne bodo našli. To se normalni človek niti spomniti ne more, ne? Težko, še piratska papika izpade v primerjavi s tem vljudna in dostojanstvena. Zdaj v bistvu to je, kot piše v naslovu, katalog. Ja. Noter so zbrane izjave po abecednem... Po abecednem redu, ja. Po abecednem redu, po priimkih, ne? Red, ja. Ali po imenih, po priimkih. Po priimkih, ja. Po priimkih, ampak noter so ljudje, takih, ki jih poznamo vsak dan, iz javnosti, ja. Politiki, ja, radijski, stariha, televizijski, voditelji in tako naprej, do popolnih anonimnežev, ki to objavljajo na družbenih
omrežjih. Zdaj, preden gremo malo bolj na kakšne konkretne primere, ti si objavil na družbenih omrežjih, da to izhaja, objavil si naslovnico in odziv je bil dobro, da si še živ, če tako poenostavim. Ne? Ja, odziv je bil resnično neverjeten. Ampak predvsem zaradi tega, ker ta Demokracija magazin je ogledalo. Mediji bi tako ali tako mogli biti ogledalo. Ampak žal, bom rekel, v času tega progresivizma, predvsem mediji, ki simpatizirajo z levico in progresivizmom, so pravzaprav filmsko platno, na kateri projecirajo svojo resnico, svojo realnost. Običajno so za njim strici iz ozadja. Ta revija, ta katalog levičarskega sovraštva je pa ogledalo. Najbrž se spomniš kakšne televizijske reklame ali pa mima na družbenih omrežjih, kako prikazuje, ko nekdo postavi ogledalo sredi gozda, pa pride medved mimo, ne, pa se pogleda ogledalo, pa tako nari, natanko to se je zgodilo. Zato takšen odziv. Ker... In zanimivo, ne, anonimusi, ljudje, ki so ustvarili nek avatar in se skrili za anonimnostjo, so najbolj vulgarni, hkrati pa najbolj grozijo s tožbami. Ja, kako seveda, komentiraš na te grožnje s tožbami? Puf, to je pa težko, mislim, ne tožijo. Prvič, oni se bodo mogli razkriti v vsake tožbi. Drugič pa, te anonimneži, mi ne vemo, a so to ljudje iz mesa in krvi, ali so to roboti, ali je to umetna inteligenca, ne vemo. Mi smo samo napisali ime in priimek, ime profila in njegove izjave oziroma zapise. Ja, in gre v bistvu namen te revije je opozoriti na namerno se izogibam ali pa ne maram sovražni govor uporabljati, ker je to konstrukt ja. Teh, ki to počnejo, ampak teh sovraštev, da opozorimo oziroma revija opozori, kako daleč gredo in kaj vse so sposobni. Marš, svinja, fašistična, pokvarjena. Prasica, izdajalska, pokvarjena, naci, klero, fašistična. Boris, jaz nisem hotel govoriti teh besed, ker papir prenese vse, a ne? In to bodo lahko videli, ne? Ker so pa tako vulgarni in sovražni izrazi, bodo najbrž bravci sami videli in priporočam jim, da ne berejo zelo previdno, ker kaj takšnega niti jaz si nisem mislil, da je mogoče. Pa nisem vedel vseh zapisov, pa dovolj spremljam, ampak toliko nestrpnosti in pljuvanja, žaljenja jaz še nisem videl. Zanimivo je, da ravno na podlagi tvoje objave, da pa še nič ni bilo konkretnega, razen naslovnice, ja. Prihaja katalog levičarskega sovraštva, si bil ti deležen cel kup sovraštva. Vsaj sto zapisov je bilo pod mojimi temi zapisi, z grožnami, žaljivkami, ne vem sem česa, pa sploh natančno ne vem zakaj. Zato, ne, ker je očitno to zadetek upolno, razkrinkavate to, kar počnejo. Ampak zdaj, noter pa niso to, drage gledalke, dragi gledalci, to morate kupiti, med, to je nekaj, kar moreš med. Da lahko komuniciraš, ko vam bojo sosedje, drugače misleči rekli, vi barabe fašistične, vi ste unike, netite nestrpnost, da boste lepo pokazali, poglejte, ne? Predvsem... Kuzla tiho k nogi. Ne, recimo, vse lahko karkoli pogledamo, ni pa zgolj to, so pa noter tudi kar neki kvalitetnih razmišljanj, ja. Intervjujev na to temo, ne? Ja, recimo, noter je tudi bom rekel, slovarček za razumevanje levičarskega jezika. Ne? Kaj levičari razumejo pod določenim izrazom? Potem imamo noter velik intervju z znanim uporabnikom družbenega omrežja Twitter, libertarcem, za katerim je
Tomaž Štih, potem imamo pa še intervju s španskim preiskovalnim novinarjem, ki tudi spremlja to levičarsko sovražnost po celi Evropi, Alvaro Penjasom. Pa še nekaj naših. Pa še nekaj naših, ja. Zdaj, takole, sam si rekel, da si bil šokiran, kaj vse so sposobni napisani. Šokiran sem bil, ker resnično nisem vedel, koliko je sovraštva na levi. Vedel sem, da je več sovraštva in nestrpnosti prihaja iz levice, kot iz desnice. Ampak da je tega toliko, pa resnično nisem vedel. Mi bi lahko napomnili še 10 magazinov po 76 strani. No, se je to zhotel reči, ne? Ker so se sicer mnogi na družbenih omrežjih so grozili in tako naprej, mnogi so pa rekli, mene pa ni noter in tako naprej. Ne? Enostavno je tega toliko, da ne moreš vsega noter vključiti. Lej, Boris, niso vsi na naslovnici. Naslovnica je simbolična, ne? Ja. A ne? Bodo prebrali, se bodo poiskali v tem katalogu pod svojo črko, pod katerim se predstavljajo bodi si na družbenem omrežju, bodi si kar v resnici so, pa bodo videli, ali so notri ali ne. Je pa čez 300-350 oseb. Če imate, če so otroci, mlajši tukaj, dejte, prosim jih odstraniti. Točno, ne? Ja, tako ja. Upozarjam. Ne, gre, eno je to, da je celo vrsto res primitivnih izjav anonimnih, ljudi, ki se skrivajo za nekimi avatarji. Ampak imamo zelo konkretna imena, zelo konkretna, recimo, zdaj le sem na hiter, se tega je res ogromno, ne? Bom delil pip vmes. Ne, ma koji si ti kreten, sicer pa govorijo, da iz Tržiča še veter ni dober, pi, ne, recimo bivši poslanec, politik, nekdanji poslanec državnega zbora, Janko Predan. Ne, imamo še celo vrsto drugih, ne, recimo eden od novinarjev RTV-a, ki je bil degradiran ali v glavnem nekaj se mu groznega dogajalo pod, ko je bil direktor Uroš Urbanija, ne, je zapisal pred leti že to poznana izjava, ne, kako Slovenci so... So zaplankane živali. Ja. A ne? Človek, ki ga gledamo vsak dan iz RTV ekranov, plačo mu pa plačujemo mi. Ne? Ja, takih je kar nekaj, ne, ampak več ali manj pa so anonimneži. Poglej, Boris, glej, ti si recimo na družbenih omrežjih z imenom pa priimkom. Jaz sem tudi z imenom in priimkom. Napišem tisto, kar si mislim. Jaz sem profil na ime Jože Biščak, imam profil Kavano Hajek. To tudi vsi vemo, da sem jaz Kavano Hajek. Pri tem profilu Kavani Hajek objavljam samo pač naslove tekstov, ki jih so na blogu. Ne? Te anonimneži pa resnično ne vem. So po vsej verjetnosti, tudi raziskave skažejo, ne, da so se za anonimnimi profili običajno skrivajo psihopati, pedofili, morilci. Jaz zdaj ne vem, so te morilci ali ne, ampak moti jih prav določena ideologija, konzervativnost. Ja, za nekaterimi so pa javne osebnosti, za nekaterimi so pa javne osebnosti. Ali ste to razkrinkali, bodo to... To bodo pa bralci sami odkrili. Vesel Božič, umazane živali. Ne? To je že... Ja, to je že legendarna. Ker smo sicer... v adventnem času, ne? Lahko spomnimo. Ne? To je nestrpnost do katoličanov, to je nestrpnost do kristijanov. Ne? Slovenija je zrasla na krščanskih temeljih. Da bi pa kdo pisal kaj takega želivega, recimo do muslimanov, tega pa ni. Pa no, v osnovi do nobene vere ne smeš tako nastopati, ne? Zdaj, da ne ja, bomo... Točno to, ja. Ne bomo... Samo hočem te, povedati... Obdelujemo, ne, sej vi ste tudi taki, ne? Ja. Ni res, ne gre za opravičevanje nečesa, gre za prikaz, res... Ne bova več brala, ker ja. So šli otroci, mogoče še niso šli spati, ampak
primitivizem, par jih bova omenila, ne? Ivo Godnič, ne? Huda jama je spet prazna. Ne? To je neposreden poziv. Svetlana Makarovič, ja, recimo. Jaz sem neposredno po objavi, da bo to išlo, sem dobil direktno na osebni telefon grožnjo smrtjo. Ne? Zdaj, eno je to, da se nekaj uporablja za politični diskurs, če se temu tako reče, ker je to neprimerno. Drugo je pa to, ko si rekel, za marsikaterim takim profilom, za skritim, je lahko nek psihopat, ki lahko to udejani. Ne? Seveda, ne? In to je nevarno. Jaz bom povedal en primer pred leti, ko sem bil še na Reporterju, je nek Matija Zakladnik grozil recimo tudi Gašperju Blažicu in novinarju na Reporterja za Gašperja Blažice napisal, da ga bo nataknil na kol. A ne? Moj kolega je takrat podal prijavo in dobili smo odgovor nekako v smislu, ne? Ja, tega Matija Zakladnika pa nismo našli v popisu prebivalstva Slovenije. Vsi moraš misliti, ne? Ja. Matija Zakladnik, seveda, da ga ne boš našel, ne? To je treba nekaj drugega narediti, to je treba, ne vem, kakšno forenzično raziskavo, IP, naslov odkriti, da prideš do pravega. Ne? Je pa res, ne? Nekateri, sam veš, da sem jaz ljubitelj in zagovornik velik svobode govora. Ne? In ki jo jemljem v absolutnem smislu. Ne? Samo tukaj gre pa za nekatere res neposredne grožnje s smrtjo, ki je pa vendarle treba malo bolj preiskati. Torej, če te prav razumem, nisi nasprotnik ali pa zagovornik prepovedi govora naj bo še tako primitiven? Ne, absolutno ne. Gre za to, da je treba sankcionirati tiste, ki neposredno grozijo, ogrožajo, ja, in tako naprej. Ja, kjer se neka grožnja izkaže za resnično potem. Ne? Ti ne moš vedeti, ko si ti dobil po sporočilu, da te bodo ustrelili, mislim, da v srce. Ne? Tako zadevo je vendarle treba ba preiskati. Ker to gre pa za resne grožnje. Jaz sem navajen žaljivk. Vse živo mi pravijo. Klošar, rasist, svinja, prašič, domobrand, vse sem. Ampak glej, to vzamem v zakup. To so žaljivke. Če bi hotel, bi sprožil civilno tožbo, ampak ne, zdaj, če ta človek, ki stoji za tem, pa večinoma so bili anonimneži, so mi to pisala, ne? Če se ta človek zaradi tega bolje počuti, pa bolj zdravo in je zaradi tega bolj vesel, sem jaz samo vesel, da ima ugodje zaradi tega, ko tako piše. Da si pomagal razbremeniti na zdravstveni sistem. Da sem pomagal, točno to, ja. Ampak, če greva spet na ta Demokracija magazin, obrazi nestrpnosti, katalog levičarskega sovraštva, da ne pozabim, naročite ga lahko v prednaročilu, V ponedeljek bo v prodaji, ja. V petek, to je pa jutri, bo pa ga moč dobiti v naši knjigarni v hali A, v BTC-ju, v Ljubljani, vhod A2. In v soboto. In v soboto, od petka naprej. Od petka naprej, ja. V petek bo Jože tam in ga bo tudi podpisal, če bo treba. V glavnem se ga splača rezervirati izvod, ker to bo razgrabljeno tako, kot je bil Golob. Ne? To bo ekskluzivna predprodaja te revije, ki pa uradno pride v prodajo, kot si povedal, v ponedeljek 11. decembra. Lahko jo pa naročite in si zagotovite izvod na naši znani številki 0803477 ali pa na mailu prodaja afna.nova24tv.si ali pa na vseknjige.si, kjer pa pač lahko kupite tudi druge knjige. Ampak greva mi da naprej. Itak je namen, da čim več ljudi to vidi. Se pravi, ni ideja v tem, da bi mi reagirali podobno kot levičari, to je treba vse zapreti, to je treba vse prepovedati. Absolutno ne, absolutno ne. Osvetliti in pokazati in izpostaviti, ne? Absolutno ne. Gre predvsem za to, kot sem že prej omenil, ne? V javnosti medijski mainstream ustvarja vtis, da je sovražnost na desnici.
ta revija dokazuje, pa kot sem rekel, lahko bi še izdali še 10 različnih revij za različno vsebino in različnimi zapisi, dokazuje, da je pravzaprav tisto izvorno sovraštvo, izvorna nestrpnost, ki se vleče že od konca druge svetovne vojne naprej na levici. In glavni pobudniki te nestrpnosti so, bom rekel, ideološki ali krni nasledniki komunistov. Vi, Kurbe, si prav želite, da se narodu zmeša smrt janšizmu, svoboda narodu. Imaš pa dober zelo razbor, da to lahko bereš. Ampak je tako, ne? Zapisali smo natanko tako, kot so oni zapisali. No, to je pomembno. To je pomembno. Se pravi, ni nekih vrednostnih ocen. Ne, absolutno to ne. To je, ljudje ne si ustvarijo vtisani. Absolutno ne. Ime, priimk, njegov zapis in ver, ki je bilo to objavljeno. Zelo pomembno, se pravi, ni manipulacije, to, kar so zapisali sami. In zanimivo, s čem grozijo pod tožbami, se pravi, zato, ker smo mi v reviji objavili to, kar so oni sicer dali v javnost, ampak je problem, ker je zapisano, ker je na papirju. Ne? To je, to. To je ima drugačno težo. Ne? Zaradi tega je ta revija, bom rekel, dokument nekega časa. Mogoče bomo nadgradili čez kakšno leto ali dve, a ne, ker to zajema čas kar dolg nazaj, to so izbrani zapisi, niso vse, določene imamo še precej jih je spravljenih in neuporabljenih. Jaz se iskreno opravičujem vsem tistim, ki niso našli mesta v tej reviji. Mislim, enako. Je treba, bomo se potrudili, da bomo nadaljevanje naredili, ker res ni fair, da kjer ga lahko je, zna se izkazati, bomo, ljudje se že odzivajo, nas opozarjajo, kaj pa ta, kaj še hujši, ne, se spregleda, ne, v taki množici. Ne. Ali pa celo tako, ne, zakaj pa nisem jaz? Ja, ja. Ampak greva zdaj na to, kar se dejansko v Sloveniji dogaja. Imamo tako imenovani svet za boj proti sovražnemu govoru, ki ga vodi znamenita Nika Kovač. Jaz sem se odločil, da bomo šli v strošek in ga bomo poslali Niki Kovač en brezplačen izvod. To bo pravo čtivo za njih. Ja. Ampak se ukvarjajo oni samo z desnimi izjavami. Točno to. Imamo policijo, sodstvo, ki je obsodilo konkretno tebe kot urednika zaradi neke glose. Zaradi satire, glose, ja. Imamo urednika Nove24TV.si, ki je bil po hitrem postopku, dobesedno po hitrem postopku, obsojen zaradi tega, ker je razkril, kaj počne Falila Pašić. Ja. Imamo fotografa, ki je bil obsojen, ker je slikal nekaj na javnem prostoru. Imamo recimo Romana Vodeba, ki je dobil kazen zaradi tega, ker se je spotaknil ob predsednico državnega zbora Urško Klakočar Zupančič. Takrat. In imamo Ludvika Tomšiča, ki je javno na shodu pil Ubi Janšu in je bil gladko oproščen. Ja, zaradi tega, ker se rekel, da je malo nora, ne? Ampak je bil spuščen. Spuščen je bil, ja, seveda. A norega človeka spustiš direkt na cesto? Ja, če je ta pravi. Če je ta pravi. No, hotel sem, se veš, kam, ja. Kam peljem, ne, ta dvojna merila. Dvojna merila. Tisti, ki najbolj sovražno govorijo, konec koncev sem je že v tej oddaji enkrat komentiral zapise Nike Kovač, ne, kjer tiste, s katerimi se ne strinja, naziva zmucki in tako naprej. Tudi to je žaljivo. Čeprav zapakiraš, zapakiraš v neko prijazno besedo. Ne. Je rekla mucki, ni rekla recimo kubila. Ne. Ja, ja. Ker, ja, ne, če bi, se pravi, če bi rekel Vodeb Urški Klakočar Zupančič žrebička. Ali pa mucka, ali pa lisička. Ne, ampak žrebička, če je žrebička, je v redu. Ko pa ta žrebička zraste v kobilo, pa ni več v redu. Čeprav kobila je prav lepa živala, ne? Ja, ja. Morda bi ga morali pa prijaviti unika za zaščito živali. Ok, vse tole se približuje koncu. Jože, kaj pričakuješ? Odmev je že preden je išlo. Bodo odpadle tožbe, bo se kaj zgodilo, bo kdo na
levi spregledal, da je to navadna manipulacija, kar se prodaja desničarsko sovraštvo? No, prvo kot upam, da bo kdo mogoče na levici celo spregledal. Da je levičarskega sovraštva in nestrpnosti do drugače mislečih mnogo več kot desničarskega. Ker treba je priznati, tudi desničari so nestrpni v nekaterih zadevah. To je eno. Drugo pa, jaz mislim, da bodo ljudje to kupovali, da si bodo to shranili. Jaz upam, da bodo tudi odločevalska javnost tole kupila. Zaston seveda ne bomo. Tala si bo mogel vsak do kupiti. In bodo videli, da vendarle ni prav, da se uporabljajo dvojna merila. Predvsem pa moramo nekako stremeti k temu, da postane naš dialog normalen. Ne? Seveda. Drugače misleči lahko komuniciramo na normalen, se ne strinjamo, pa še zmeri normalno govorimo. Ne more biti, ti se z mano ne strinjaš in sem je zaradi tega domobranca, recimo. Ne? Ja, pa, seveda. Ne vem, sem fašist, nacist, karkoli, zato, ker se ne strinjam. Ne? Da se komunicirati brez žaljivk in brez grožen. Če pa slučajno mene kdo žali, lej, s tem jaz nimam problema, ne morem pa povsem čez ramo vrč, seveda. Mi ne jokamo, ampak rešujemo probleme. Točno tako. Jože Biščak, najlepša hvala za ta pogovor. Hvala tudi tebi, ko si me povabil v oddajo. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Demokracija magazin, revija, ki bo s časoma postala bistveno več vredna, kot je cena na njej, revija, ki jo nujno morate imeti, katalog levičarskega sovraštva, argumentirano se boste lahko pogovarjali na strpen nivo za tistimi, ki se ne strinjajo z vami, ker jim boste lahko pokazali, kaj sami počnejo. Torej, prednaročilo in potem tudi naročilo od ponedeljka naprej 080-3477 ali pa Hala A jutri od 14. ure naprej v naši knjigarni v BTC-ju, kjer bo tudi Jože tam, da vam bo lahko kaj povedal. Sicer pa na vseh prodajnih mestih, normalnih, kjer kupujete tudi redno številko Demokracije. Če ne bo te revije, jo zahtevajte, mora biti in jo bojo naročili. To je bilo za danes vse. Jutri oddaje Kdo vam laže ne bo, ker bomo predvajali Miklavžen koncert, dobrodelni koncert. Vidimo se pa ponovno v ponedeljek. Hvala lepa in lahko noč. Yeah.